Torej, kot obljubljeno, zdaj pa še šesta izvedba naše govorne vaje apa, abi, aci. In sicer jo morate delati pretirano artikulirano. Torej, da res razmigate vse mišice na obrazu in čeljust. Takole. Apa, abi, aci, ače, ado, opi, ofi, oga, oho, opi, oja, eka, ela, emi, eni, epo, ura, usa, uši, uti, utu, iva, ize, iža. Me že vse boli. Buh, baba, bič, cajna, cik, cula, čaša, čir, čudo, duda, dim, dan, fuj, figa, fajfa, gaj, gib, guba, hiba, huda, hajka, jajce, juta, jim, kača, kič, kup, lajna, lina, luna, muza, mir, maj, nina, nana, nuna, pipa, puma, pavka, riba, raj, ruda, satan, suša, sito, šiba, šara, šupa, trim, tat, tuž, vaja, vila, vuzov, zala, zima, zum, žaga, žvižg, župa. Tako, more vas na koncu vse boleti, ker edino to je znak, da ste si res razmigali vse mišice na obrazu. Tako da, srečno.